Tudi jaz te imam rad. Ne bom juho jedel. Juho boš jedel. Kaj vam lahko prinesem? Eno juho, pa donesek izrezek, prosim. Lea, kaj boš jedel? Pica bi! Nasupar eno pico, jaz bom donesek izrezek, pa pire, kaj boš pa ti? Naravni izrezek v gobovi maki, pariško so. To svoj želoček, ja. Ja nisem lačen. Pojej juho. Jan, to je še petič. Dobil boš obvestilo za domov. Nalogo, da bo ocena odlično. Kako naj predstavim sebe, da bo zvenelo resnično? Modre oči in pege, pokaže srca na steni. Dosti bolj zanimivo je drugo, skrito v meni. Nenehno se slika spreminja. Od želje do želje hitim. Nemirno srce mi razbija. Že danes v jutri bežim. Zagledam se vase. Ej, Jan, to je zato, ker se noče učiš in čisto si sam za računalnikom. Sploh ne delaš nalog. Zdaj boš pa tiho. Se to najlažje, težje je pa pametnega narediti, a ne? Ej, Jan, jaz ne vem, kaj z tebe. Zato cel mesec ne smeš ven, pa na računalniki, učil se boš. Mami, veš, dobila sem slabo ceno, a veš, mislim, kaj smo matematiko pisali, mislim, dvojko sem pisala. Joj, Leja, veš, to pa ni dobro. Mislim, da bi se mogla veliko več učiti in vsaj naloge narediti, pa tole z računalnikom. Veš, veliko preveč časa preživiš po njemu. Danes bi vam rada spregovorila o enem, o dnevu samostojnosti. To je za nas zelo pomemben dan. V bistvu vam se zdi povsem samoumevno, da imamo svojo državo, da imamo svoj jezik, da poslušamo razprave iz parlamenta v slovenščini, da športniki oprejemo medalje, pa je vlastno himno. Bi bil tako srečen, pa bi vedel, da me mata rada, pa bi imel za kaj živeti. In tako se je 26. decembra leta 1990 rodila Slovenija. Na šoli bomo skrbeli za mlajše. Znali bomo poiskati pomoč tudi zase, ko jo bomo potrebni. Opazili in zagledali bomo človeka v stiski. Vam želim srečno, res na vaši poti. Vsem ostalim pa lepe božične praznike. Preživite jih med vam dragimi. In pa srečno in uspešno leto 2011. Srečno!